Dobro večer vsem v imenu Kulturnega društva Rečan Aldo Klodič, ki je organizator tega 34. sejma beneške pjesmi, ki pa se vraca po duhi pauzi zaradi covida. Vsak sejm beneške pjesmi je praznik za naše društvo in za vse nas. Je praznik naše besede in naše glasbe. Je znamenje ljubezni za našo kulturo, a tudi dela, volje in ustrajnosti naših ljudi, ki cejo hraniti in potrditi svojo slovensko identiteto, jo obogatiti z novim kulturnim ustvarjanjem. In vse tole že 50 let prenesti na mlade rodove. Otroci naše dvojezične šole Pavla Petričiča pa bojo nocoj pravi protagonisti sejma. Pa do nas je velik dan za vse nas in za vse Slovence iz našega prostora. Imamo veliko čast in veselje, da je k nam prišel predsednik Republike Slovenije Borut Pahor. Po pauzi zaradi pandemije že konec lanskega leta smo začeli z delom, in sada smo tu s projektom, ki ga je zelo dobro ocenila dežela Furlanija Julijska krajina, a nam je zanj dala tudi finančno podporo po deželnem zakonu 26. Partnerji projekta so Večstopenjska šola Pavel Petričič, Inštitut za slovensko kulturo, Center za kulturne raziskave, Društvo Beneške korenine, Kulturno društvo Ivan Trinko in občina Grmak. Delovanje Kulturnega društva Rečan podpira že leta tudi Ministrstvo za Slovence v zamejstvu in po svetu. Med nami je danes tudi ministrica Helena Jaklič. Hvala, ki ste prišli. Za premagati organizacijske težave in varnost smo tle do nas pod šotorom, ki se je zgodilo, kadar so postrojili telovadnico. Vzeti na fit šotor, odar in vse, kar je potrebno za sejm, je pa veliko finančno breme za naše društvo. Zato se troštamo, da se bomo vsi skupaj vrnili v varno telovadnico. In sada vabimo na oder našo županjo Eliano Fabello. Buonasera a tutti. Porto il saluto dell'amministrazione comunale di Grimacco, miei personali, e ringrazio il presidente sloveno Borut Pahor che ci ha onorato per la sua presenza a sostegno di questa manifestazione che per noi è molto importante, che è giunta alla sua 34esima edizione. Saluto la senatrice Tatiana Rojc, la ministra Elena Jalis, molto attente sempre alle iniziative culturali che si svolgono nel nostro territorio, e per questo le ringrazio. Ringrazio il Circolo Culturale Rečan Aldo Klodič per aver organizzato anche quest'anno il Sejm beneških pjesmi, festival dialettale sloveno nelle valli del Natisone, manifestazione che riveste particolare importanza nella sfera della tradizione dialettale locale, non solo nel comune di Grimacco, ma in tutta la comunità delle valli del Natisone, dell'Alta Val del Torre e non solo, quale veicolo di identità linguistica che da anni l'arte della musica popolare e tradizionale è egregiamente rappresentata. Manifestazione che da anni si ripete e che iniziò nel lontano 1969 con Don Rino Marchic e poi proseguita con Aldo Klodič, scomparso nel 2015, e da allora prosegue con il presidente Florenzi Giovanni e Margherita Trusnia e i componenti del circolo che si sono impegnati in tutti questi anni e a mantenere, a rinnovare questo festival con tanti giovani autori, cantanti, musicisti e compositori. Il canto popolare, i nostri antichi canti, sono il ricordo di usanze e tradizioni. Sono certamente una linfa al mantenimento del nostro antico dialetto sloveno, affinché non si perda in neologismi, mantenga invece il suo valore semantico per poter essere rivitalizzato e così trasmesso ai nostri figli e nipoti. Hvala lijepa, zauzezam rada bit zvan Sejm beneških pjesmi. Med nami imamo res pomembne goste. Med njimi senatorka Tatjana Rojc, ki je pogosto med nami, nam je zelo blizu, pozna naše potrebe, naše težave in nam pomaga. Njena je zasluga, da imamo do nas tle predsednika Republike Boruta Pahorja. Senatorka, hvala za kar delate za nas. Vabimo vas na oder. Spoštovani in dragi gospod predsednik Borut Pahor,
cenjeni gostitelji društva Rečan Aldo Klodič, gospa županja, spoštovani gostje, predvsem pa dragi prijatelji iz Benečije, Rezije, Kanalske doline. V imenu vseh nas dobrodošli, gospod predsednik, na Senjamu beneške pesmi. Siromašna, lepa zemlja, stokrat bičana in križana, ti in srca, ki te ljubijo. Tako je na ta najbolj zapadni, najbolj izpostavljeni kos slovenske zemlje orisal France Bevk v besedah svojega Čedarmaca. Danes, gospod predsednik, je vaš obisk posebej za slovenske na Videnskem zelo pomemben, saj potrjuje, kako smo vsi del enega samega narodnega telesa, ene same nedeljive skupnosti, ki s pesmijo svojega jezika, najbolj dragocene skupne dobrine, jasno oznamenjuje našo skupno bit. Izročilo naših Čedarmacov, ki so pričevalci Trubarjevega izročila stati in obstati, naši ljudje, ki so morali v tujino, da bi preživeli in se občasno ali tudi dokončno vračajo v tele doline, predvsem pa mladi, ki se s svojo vizijo odprtega sveta odločajo, da si ta zemlja zaslužijo vrednotenje, ki je bilo oduzeto, predstavljajo upanje in poroštvo za svetlejšo bodočnost. In ti mladi so del tega čudovitega občestva naše dvojezične šole Pavla Petričiča v Špetru. Nad vse pomembno za bodočnost naših dolin je čezmejno sodelovanje, saj Republika Slovenija pomeni oporo za vse naša prizadevanja, vse naše upe. Kako naj pozabimo na tisti 6. maj leta 1976, ko je strašni potres razrušil Furlanijo in so Slovenci onstran takratne meje ponudili roko ljudem potresnih območij? Kako naj pozabimo, da so člani alpincev ter civilne zaščite iz Čente in Čedada v potresu na Bovškem za Veliko noč 1998. leta takoj nudili prvo pomoč našim potresenim krajem ob meji? Vi pa ste, gospod predsednik, s predsednikom Sergiom Mattarello ob tem postavili nove temelje za vrednotenje zgodovine, s pogledom uzrtim v svet, ki ga želimo, v prijateljstvo, sodelovanje, medsebojno spoštovanje. Ni vam vseeno, kaj je z nami. Večkrat ste Slovence v Italiji počastili s svojim obiskom, večkrat izmenjali misli in želje, nekatere so se uresničile. Upajmo le, da nam bo uspela največja želja, zagotoviti slovenski narodni skupnosti v Italiji svojega parlamentarnega zastopnika v rimskem parlamentu. Hvala vam, gospod predsednik, za vaše delo ter za ta naš dragocen današnji obisk. Gospod predsednik Borut Pahor, iz srca se vam zahvalimo, da ste si vzeli cajt, ampak šukle za nas na Lijesah, za nam pokazati bližino Republike Slovenije in spoštovanje do našega dela. Vabimo vas na oder. Spoštovana gospa županja, gospa senatorka, ministrica, visoki gostje, dragi slovenski rojaki in dragi italijanski prijatelji. Najprej bi se rad zahvalil društvu, tistim, ki ga vodijo in vsem ljudem tega čudovitega kraja, da ste me povabili medse. Prihajam med ljudi, ki jim pripadam. Otroštvo in mladost sem sicer preživel na Krasu in v Gorici, vedno zelo blizu meje, ki je danes več ni, ampak je bila že v času mojega otroštva in mladosti na nek način dovolj odprta, da smo se nekako Slovenci na tej in drugi strani meje, dokler je ta meja bila, razumeli, slišali, v skrbeh, v priložnostih in tudi v sanjah, ki jih do neke mere danes živimo. V teh zadnjih 30 letih smo doživeli velike spremembe. Najprej Slovenija je postala samostojna država z demokratično ureditvijo. In naposled je na prelomu v novo tisočletje postala del evropske družine. To se mi zdi daje našemu slovenskemu občestvu eno priložnost, ki je, kot sem malo prej rekel na enem delovnem sestanku pred to prireditvijo, nismo še znali v celoti izkoristiti. Gre za idejo skupnega kulturnega, gospodarskega prostora
slovenske skupnosti v tem delu Evropske skupnosti. Gre za idejo sožitja z italijanskim večinskim prebivalstvom tukaj v Italiji in seveda za idejo sožitja italijanske narodne skupnosti z večinskim slovenskim prebivalstvom v Sloveniji. Čeprav seveda predsodki, skrbi, tudi strah ne izginejo čez noč, se mi zdi, to je moj občutek, vendarle ta zadnja desetletja neke nove politične, gospodarske, kulturne, čisto človeške stvarnosti obračamo v prid teh naših velikih stremljenj. Dokler bo ta velika ideja, evropska ideja, ideja o tej naši veliki skupni evropski domovini živela, do takrat, se mi zdi, imamo veliko priložnost, da ustvarimo naš sen, da zaživimo to naše skupno narodno življenje in da to italijanski prijatelji ne vzamejo kot skrb ali celo strah za njihovo narodno življenje, tako kot mi ne moremo in ne smemo vzeti za strah to, da se recimo v Sloveniji popolnoma in v celoti razvija italijanska narodna skupnost. V tem sožitju vidim eno veliko priložnost, ki je še nismo znali v celoti izkoristiti. Ta evropska ideja, ki je zagotovila skoraj 80 let miru v družbah in državah, ki so povezane v skupno evropsko družino, je nekaj dragocenega, kar moramo zelo negovati. To ne spreminja našega dnevnega življenja čez noč, ampak v enem strateškem dolgoročnem obdobju pa daje tem našim otrokom, ki prihajajo za nami, eno velikansko priložnost, da 21. stoletje in prihodnost naprej zares zaživijo v popolni svoji identiteti, kulturni, človeški, v vsakršni in živijo v miru in blaginji. To je nekaj, za kar smo si nenazadnje prizadevale generacije naših dedov, očetov in nenazadnje tudi naša generacija. Izkoriščam to priložnost, spoštovani, dragi, ljubi rojaki, da se vam kot predsednik slovenske države zahvalim za vso zvestobo, predanost slovenskemu jeziku, kulturi, naši tradiciji, vsemu tistemu, kar nas določa kot Slovence, da ste vse to zmogli ohraniti in negovati v časih, ki so bili manj naklonjeni od tega. Izkoriščam to priložnost, da se zahvalim našim italijanskim prijateljem, ki so tudi v manj prijaznih časih za sožitje znali to vaše prizadevanje, ta vaš boj, razumeti kot del ne samo vaših pravic, ampak kot nekaj, kar tudi njih plemeniti. Na ramenih vaših prizadevanj so se rodile priložnosti, ki so se zdele ne pred 30, morda še pred 10 leti kot precej utopične. Stvari, ki paradigmatsko spreminjajo pogled na naše skupno življenje tukaj v tem delu čudovite Evrope. Že gospa senatorka je omenila vrnitev Narodnega doma Slovencem v Trstu. Ali pa zamisel, ki bo verjetno en čudovit projekt, 2 Gorici, ena evropska prestolnica kulture. Dragi Benečani, dragi rojaki, to je ena strašna priložnost za eno prihodnost, o kateri smo nekoč sanjali. O miru, o varnosti, o pripadnosti, o tem, da se lahko izrekamo po mili volji tudi za Slovence in zlasti za Slovence in živimo v sožitju z večinskim narodom. To nam zdaj nalaga eno posebno odgovornost, vam tukaj, v teh čudovitih krajih in nam v matični državi, da vidimo to zamisel skupnega kulturnega, gospodarskega, kot rečeno, narodnega prostora, kot eno veliko priložnost za tisto, kar mogoče prejšnji časi niso dopuščali. In to je vsestranski
razvoj v eni skupnosti, ki morda doslej niti ni mogla obstajati zaradi mej in vseh drugih delitev. Ko gledamo torej v čase te, upam, srečne prihodnosti in ko gledamo z enim strateškim pogledom naprej, moramo seveda vedeti, da, in to veste vi sami najbolje, je potrebno vendarle tudi vsak dan praktično premagovati številne težave, probleme in izzive, s katerimi se soočamo glede teh vprašanj. Ampak tukaj si dovolim reči, kot predsednik republike, se zanašam na to vašo vztrajnost, predanost, pripadnost, da boste znali v časih zdaj, ko se nam obeta nekaj dobrega, lepega, srečnega, iz dneva v dan gojiti naprej, krepiti to novo evropsko skupno resničnost, ki tako zelo veliko obeta našim novim generacijam Slovencev in seveda tudi Italijanov, ki živimo tukaj na tem čudovitem delu Evrope. Na koncu, ta evropska ideja nam je zagotovila mir, varnost in blaginjo. Moramo jo negovati. Postajamo Evropejci, državljani te velike skupne domovine, ampak hkrati želimo postati evropski državljani kot Slovenci, kot ljudje, ki pripadamo jeziku, kulturi, tradiciji, nečemu, kar nas v temeljih določa. In tisto, kar se mi zdi pomembno opaziti, in to naredim z velikim veseljem, je, da se ne spreminja samo naš odnos do teh vprašanj, ampak tudi italijanski odnos do naš in do teh vprašanj. Tukaj ne gre samo za to, da smo recimo z vrnitvijo Narodnega doma dobili eno čudovito poslopje v Trstu. Gre za en simbolni korak nekega priznanja, ki seže v preteklost, ampak gleda tudi naprej, daleč v prihodnost, na en sodoben način, ki veliko obeta. Tukaj ni šlo za zmago Slovencev, ampak je šlo za zmago ene evropske ideje, nad katero so bili ponosni tudi Italijani. To se mi zdi ena velika, dragocena dota, s katero stopamo v eno, upam, novo, lepo, srečno, varno prihodnost. Ob koncu se vam še enkrat zahvaljujem, zelo iskreno, v imenu države in tudi v imenu naših ljudi, ki mi jih je omogočeno na položaju predsednika republike predstavljati, za vašo zvestobo, pripadnost, srčnost. Na teh ramenih smo lahko v zadnjem času dosegli velike rezultate. Prosim vas, da z enako vnemo ohranjate vaše slovenstvo tudi naprej in storite vse za to, da naši otroci, Slovenci in Evropejci hkrati vidijo to našo skupno evropsko domovino kot kraj, prostor, duhovni, ne samo zemljepisni, vseh tistih, ki v demokraciji vidijo priložnost za eno srečno življenje. Zelo sem bil počaščen z vabilom, rade volje si bom ogledal program, ki bomo zdaj priča. Sprejmite, prosim, še enkrat izraze moje hvaležnosti. Želim vam vse najboljše. Do nas so torej na vrsto otroci z vokalno skupino dvojezične šole Pavel Petričič iz Špjetra, ki pod vodstvom Polone Tominec in v spremljavi skupine BK nam predstavijo priredbe prejšnjih sejmu. Poslušali jih bomo 12, a pred vsako vas popejemo s fotografijami an audio na stara leta. Bono lepo odkritjan za naju dva. Na ljesah pod Nolipo v Rečaski dolin prepevamo no piesem za spomin. Tele so besede pjesmi leta 1979, Lješka polka. Besede je napisal Aldo Klodič, glasbo pa Valentina Petričič. Pjele sta tekrat Karla in Marija Grazia. Ando nas jo kupe z vokalno skupino zapjeje Bianca. Mahlice, kar sonce nadreje opoldan.
Vesele se nam smejejo maglice, kar sonce nas grejejo podan. Na zahodno lipo v Rečanski dolini prepevamo no pesem za spomin. Prav veselo svetle nama se nam zdi, kjer nov dan za nas se že zori. Radi bi si tle ostali, fanti in dekleta iz Beneške vasi. Radi bi si kupovali, vse težave danes razsvetli. Naše pesmi bi še peli, ko so naši stari peli, kar so bili mladi. Siku slavici bi bili veseli in naša družina zna. Siku slavici bi bili veseli in naša družina zna. Rožeki na oknah se nasmejejo, pod mosta ribe mirno plavajo. Vesele se nam smejejo maglice, kar sonce nas grejejo podan. Na zahodno lipo v Rečanski dolini prepevamo eno pesem za spomin. Prav veselo svetle nama se nam zdi, ker nov dan za nas se že zori. Rožeki na oknah se nasmejejo, pod mosta ribe mirno plavajo. Vesele se nam smejejo maglice, kar sonce nas grejejo podan. Na zahodno lipo v Rečanski dolini prepevamo no pesem za spomin. Prav veselo svetle nama se nam zdi, ker nov dan za nas se že zori. In sedaj druga pesem je Očala, pesem leta 2012. Besede jih je napisal Michele Obid, glasba Michele Obid in David Tomazetič. Pela je Joanja. Tri čeče jo bojo zapeli na co, Madalena, Samara in Aurora. Thank you.
skryte u zadnjem koncu od srdca. Tisto, kar vidimo, je zares, tisto, kar je, ali je samo voda, ki teče. Sem zamenjala očala, an vidim nima glih. More biti, sem samo buj lačna ko prijed, lačna od tistih reči, ki so že daleč, od ljudi, ki sam jih pozabila. Sem zamenjala očala, an vidim nima glih. Jesenske barve, prazne doline, jokan smeh, misli, ki se vrtijo, an sanje izgubljene. Ko se dan zbudi, an vjeter pusti, da ostane vse na tleh. Tisto, kar vidimo, je zares, tisto, kar je, ali je samo voda, ki teče. Tisto, kar vidimo, je zares, tisto, kar je, ali je samo voda, ki teče. Naslednja pesem bo Mama je šla na morje, leta 1986. Besedilo in glasbo sta napisale Valentina in Anđela Petričić, pjela pa jo je Monika. Do nas jo pojeta Kristjan in Giacomo. Mama je šla na morje, zase odpočit. Vzela je
Ona je šla na plažu, dol blizu vode. Ko je veter popihnul, je kazala nje noge. Posluša samo farja, albu zdravnika, kar sta šla na plažu, vič jo nje pozno, vse te bronzane punce, gledat je hodo. Kuražo dala, do butigo šla, 3 koštume nakupila, vse na 2 kosa. Puno sonce sem zabrala, je bila črna, ker se sude mu špindala, je da mu paršla. Četrta pjesem iz leta 1994. Če bi bil, če bi bil. Besedilo, glasbo, ampjev je Kekko. Do nas poeta Luka Andan. Rata dekaj šankrat, se ogledneš ti nazaj. Tvoje življenje obdeleča pogledaš. Prva beseda, ki te pride tam na usta, na žalost, če bil. Če bil boj povezan na tiste reči, so glavne za vse, kuhiša denar. Če bil obrnul pamet in glavo, za vse tiste, ki v žepu spet gre. Živel bi lepo, a zradil se svoj dom, uživam si okole, skloniram se vam. Da kaj šankrat ogledneš se nazaj, tvoje življenje oddaleča pogledaš. Prva beseda, ki ti pride tam na usta, na žalost, če bi bil. Zradil se svoj dom, družina se okole, klonila
muzika navade. Za samotna riječ bi se grivu do nas, te nisam bil sreču ni zbla par mene. An za vse tole zahvalim Boga, sam majhan, sam Božak, co v sebi imam. Moj dom, moje ljudi, sretno tebe. Moj dom, moje ljudi, sretno tebe. Peta pjesem je Dan par studence, leta 1987. Beseda in glasba Giovanni Gubana, pjela pa jo je Federica. Mila jo bo do nas, za nas zapjela. Dolinica, hladna vodičica. Tam mlade rose rastejo, čičice cvedejo, veselo pojejo, kar hodijo po vodo. O svojih lepih pobiču med njim se menajo. Śpiewaj mladost, bunaj sladkost. Do nas se sanje morajo, bi se trosti se zvrši. Ticha dolinica, hladna vodičica. Tam mlade roste rastejo, čičice cvedejo, veselo pojejo, kar hodijo po vodo. Ob svojih lepih pobiču med njim se menajo. Čandjerje točejo, to malo prašajo. To rojo tiste rožice, ki zbirale moče. Zlotučenje srce, bliščajo se oči. Arde so pozaklede, skrit veselje zadržat.
Ticha dolinica, chladná vodičica. Tam nade rošte rastejo, čičice cvedejo, veselo bojajo, kar hodijo po vodo. On sa jih lepih pobiču, med njim se menjajo. Ljubavna voz, urasla kost, do nas se sanje morajo biti, se draždi, se zrši. Ljubavna voz, urasla kost, do nas se sanje morajo biti, se draždi, se zrši. Šesto pjesem na co jo je leta 1985 napisal Ampio Kekko. Za te zahvalit. Do nas jo poje Samuele. Pridejo za vse tisti časi, ki vse je bujranko. Na vieškance obrni, na vieškan lož hlavo. Zmislenka smijala, dvije besede mi se zdi, male majhane besede, ki so me razveseli. Pridejo za vse tisti časi, kjer vse je bolj granko. Na veškan se obrni, na veškan lož glavo. Se nas misenka smijala, dve besede mi se zdi, male majhane besede, ki so me razveselile. Ko majhana beseda zadrla mi je ta sled. Pokoražaj prišla v me.
Sebla majka na beseda, veliko veselje. Za mene bo se je odprlo, a sonce razsvetilo. Za tvoje zlate oči, za tvoj vesel obraz. Moj pamet šele bo. Za tvoje zlate oči, za tvoj vesel obraz. Ne moramo pozabiti na pjesem Tata, ukupi mi violino iz leta 1977. Beseda in glasbo je napisala Valentina Petričič, pjele sta Anna in Kekko. Nocoj bosta zapjeli Matilde in Emma. Moja hiša je parta ljudem, ki vsak osor harmonike igra. Stari in mladi so radi plesat, so težave na malo zabit. Tako muzika tukaj mi šla, sam vprašala, da sam pa violin. Tebe kupim, bratu kupim, klarice, instrumente na mie obleču. Tata,
osma pjesma na varsto na co je Nedelja. Leta 1997. Besede je napisal Marko Černetič, glasbo pa Anđela Petričič. Tekas so pjeli tarbiški otroci, na co pa bo pjel zbor dvojezične šole. Od tele pjesmi pa nismo ušafali posnetka, imamo samo glasbeno spremljavo. Deveta pjesam na co je ta z leta 1985. Novi svet. Besede je napisala Federica Zamo, glasbo pa Sabina Trinko, pjela pa jo je Federica. Zapjele nam jo bojo Maddalena, Mila in Bianca. Reimposanos
vrem posano žeta, vrem lovit matjeje, sosje kolorju, ne veseli pomisli, kjanda moje sanje, ratajo resnica, bi rada plesala glikvam matje i otrož do rože, bi rada pomala soncu da se svalile, bi rada plesala glikvam matje i otrož do rože, bi rada pomala soncu da se svalile. Moje želje rada bi vidjela teč ku voda u rijeku, htjela bi šepjet po svih dolina, moje življenje bi rada plesala glikvam matje i otrož do rože, bi rada pomala soncu da se svalile, bi rada plesala glikvam matje i otrož do rože, bi rada pomala soncu da se svalile. Moje roke otparte so za svijet, na vjetar ih pretrese, vidjela vleć se s nebom, vidjela tebe sjedem, vonjaleku ljubezan, rada tijela svijeta, novi svijetan svijet ljubezni. Htjela da si mi bi se dobre ki smo željeli, rada tijela svijeta, novi svijetan svijet ljubezni. Htjela da si mi bi se dobre ki smo željeli. Sada je na vrsti pjesem Na more bit z leta 2016. Besede je napisala Klaudija Salamand, glasbo Franko Reja, pil pa je tekrat Andrej. Na co boste zapele Melissa in Vesna.
La velika roka ukradla te je. Tvoja ura za bojo pestjo teče. Je mrtva tvojega cajta, ki jo strubele. Se požrejal za duši, doba zovile se aršeri. Je sled življenja, ki še gre naprej. Ne more biti, da vse v prah gre, življenje se ugasne. Ne more biti, vasi se spraznuvajo, besede so zavržene, a ljubezen se ponuca. Sonce sjeje, am blešči, no kapjo rose posuši. Jezarna upanja v gosti magli, vjetar zapihnjeno pero vzdigne, no majhno gibanje v samoti. Ne more biti, vse v prah gre, življenje se ugasne. Ne more biti, vasi se spraznuvajo, besede so zavržene, a ljubezen se ponuca. Misli se plezajo v pamet, ko filozofi se sprašuje, za ki elčalčki je, še ki podle. Človeška srca se pa bliža, jego rakobje mu žalosti. Ne more biti, vse v prah ne gre, življenje se spremeni. Ne more biti, v vaseh luna sveti, besede resnico pravijo, a ljubezen spet oživi. Hej, nono, hej. Pjela jo je Ljuba leta 1995. Beseda in glasba sta od Alda Klodiča. Naco jo bo zapjela pruh či Ljube, Džada. Lo fai fotabaca cadis, Sparta na tu caspomi.
fotabaka kadiš, tam spašta na tukaš pomi, u glave te meje kot mlin, je prav tak boš pravu na to. Vesele so naše doline, krasne so naše planine, Jugoščani pjeju vsak dan, dok sonce se sjeje nad nam. Vesele so naše doline, krasne so naše planine, Jugoščani pjeju vsak dan, dok sonce se sjeje nad nam. Hej, no, no, hej, no, no, hej, no, no. Hej, no, no, hej, no, no, hej, no, no. Antiche so naše noći, par luna se come blišči, za moja rituale duhov, ne strese va žuat do kosti. Hej, no, no, hej, no, no, hej, no, no. Hej, no, no, hej, no, no, hej, no, no. Se tuole me zlo veseli, ker prav če se mi jih prabuti, am viš danes hvala tebe, i znam za prijatelju sem. Hej, no, no, hej, no, no, hej, no, no. Hej, no, no, hej, no, no, hej, no, no. Vesele so naše doline, krasne so naše planine, Jugoščani pjeju vsak dan, dok sonce se sjeje nad nam. Vesele so naše doline, krasne so naše planine, Jugoščani pjeju vsak dan, dok sonce se sjeje nad nam. Hej, no, no, hej, no, no, hej, no, no. Hej, no, no, hej, no, no, hej, no, no. Sme tudi navadu molit, am cu petelinio da pie, na parte veselo zvișgat, na ruoce timieno da spat. Hej, no, no, hej, no, no, hej, no, no. Hej, no, no, hej, no, no, hej, no, no. Moja tamala si ti. Kar me na svijete skrbi, so tvoje vesele oči, mi ogrevajo stare kosti. Hej, džana, hej, džana, hej, džana. Hej, džana, hej, džana, hej, džana. A sada zapijemo jo kupe, primimo se lepo za roke, u sonce ki vstaja vsak dan, ljubezen bo vedno med nam. Hej, džana, hej, džana, kupe, primimo se lepo za roke, u sonce ki vstaja vsak dan, ljubezen bo vedno med nam. Hej, no, no, hej, no, no, hej, no, no. Hej, no, no, hej, no, no, hej, no, no. Se tuole se miela za me, se tuole vala tebe. A za nocoj smo prišli do konca. Zadnja pesem je pil ženski zbor Rečan leta 1975, Rosica neba, ki je postala do nas sigla našega sejma. Besede je napisal Valentin Birtič, glasbo Valentina in Anđela Petričič. A nocoj jo bo zapela vokalna skupina dvojezične šole Pavla Petričiča.